številka 6, Taja Hajda. Taja je 20-letna atletinja iz Trbovelj. Tudi njeni paradni disciplini sta tek na 400 metrov in 400 metrov z ovirami. Atletiko trenira že kar 7 let. Pohvali se lahko z nekaj medaljami na državnih prvenstvih in nastopih za reprezentanco. Pa smo pri šestici. V športni točki, ki jo bo imela Kaja Bajda. Na vrsti je še ena atletinja, ki bo predstavila svojo tekaško disciplino. Njene sanje so zmaga na največjem atletskem tekmovanju in prav zato je svojo točko poimenovala Kajine sanje. Sweating now, moving slow, no time to think, my turn to go. Številka 6, Kaja Bajda. Še ena atletinja. Njen vzor, Alison Felix. In tudi na slovenskih tleh Petra Majdič. Pravi, da bi obiskala Kitajsko. Zelo zanimiv citat je všeč. Nihče ne more živeti brez cilja ter naporov, ki te do cilja pripeljajo. Za Kajo. Na spletni strani Mi športa Slovenije je zmagala atletinja Kaja Bajda. Torej, po mnenju spletnih glasovalcev, ki najraje klikajo, je Kaja tista. Kaja je dobila tudi največ glasov na spletnem portalu MVC.rtv. Torej, rtvslo.si, verjetno spletna stran z največ obiski, tudi tam ste dobro klikali za Kajo. Obiskovalci teh dveh strani so si bili torej enotni. V času priprav pa so dekleta se pridno pripravljala na današnji finalni nastop, med drugim pa so opravila tudi komunikacijsko testiranje in izobraževanje pri vodilnem podjetju za iskanje in selekcijo kadrov Profil. Najvišjo oceno so prejele Kaja Bajda ponovno. Torej, Kaji ne bo težko najti službe. Anita Horvat. Tudi Anita lahko ostane v Sloveniji. In pa Eva Cerar. Eva, tudi ti ne boš šla ven z Ljubljane. Mis športa Slovenije 2015 je Kaja Bajda. Thank you.
Američanka, atletinja, pozornici Elkson Felix in Petra Majdič. Pazite njen citat, nihče ne more živeti brez cilja ter naporov, ki te do cilja pripelje.